Zdaj bi rad se znano, da sem, mislim, da pred eno uro ali dvema na predsednika vlade naslovil eno pismo, namreč ker edino on se mi zdi, da še lahko ustavi ministra Zalarja pri nekaterih po naši oceni nezakonitih ali najmanj spornih kadrovanjih, ki jih počne te dni. Vsebina pisma je približno naslednja, jaz jo bom povzel. Moram pa se vrniti nazaj v juli 2011, takrat smo sprejemali zakon o državnem tožilstvu. Ta zakon je predvidel, da 11 tožilstv obdrži iste vodje z istimi nalogami. 12 tožilstvo, ki se je do takrat imenovalo pač specializirana skupina, ne, tožilcev za pregon organiziranega kriminala, se pa preimenovalo v specializirano tožilstvo. Edino to tožilstvo je bilo tisto, ki je predvidelo, ne, da je načelo tega tožilstva potrebna ponovna prijava. Jaz sem že takrat upozarjal, da gre pravzaprav izključno za to, da se minister želi rešiti z tega delovnega mesta gospe Blanke Žgajner. On je sicer to zanikil. Ne. Potem je treba upozoriti na naslednjo zadevo. Roki za sprejem podzakonskih predpisov, roki za sprejem za izvajanje vseh teh kadrovskih postopkov so bili julija še na 6 mesecev. Ko smo prišli pa v tretjo obravnavo zakona, odnosno v zaključno sprejemanje zakona, se je pa zgodilo kaj? Takrat je bilo že jasno, da vlada upravlja tekoče posle, minister Zalar je vedel, da se mu čas izteka in je na hitro v prehodnih določbah spremenil v 3-mesečni rok. Danes se kaj dogaja? Tečejo postopki za vodenje, torej za vodjo specializiranega tožilstva. Prijavila se je gospa Blanka Žgajner, prijavil se je gospod Furlan. Postopki bojo, mislim, da zaključeni že v naslednjih dneh, odvisno kdaj bo zasedel državno tožilski svet. Seveda v sodelovanju med ministrom Zalarjem in med vrhovnim državnim tožilcem gospodom Fišerjem je prišlo do tega, da so gospe Žgajnerjevi odrekli vodenje tega specializiranega tožilstva, tako kot se ne predvidel julija lansko leto, in očitno bo po soglasju ministra in vrhovnega državnega tožilca na to mesto imenovan gospod Furlan. Mislim, imam nič proti gospodu Furlanu, vendar je potrebno jasno upozoriti na eno stvar. Leta 2007 je natanko to tožilstvo, odnosno to incijsko enoto, že vodil. V sredi čiste lopate jo je zapustil in je odšel nekam drugam. Zdaj pogledajte, minister upravlja tekoče naloge. On bo verjetno rekel, da je to zakonski rok. Ja, inštrukcijski zakonski rok, ki nima nobenih posledic. Tako kot jih ni imel pri sodiščih. Tudi tam ni imenoval direktorjev sodišč pravočasno. Pa se ni zgodilo nič. Tukaj v tem primeru izjemno hiti. Zakaj hiti? Zaradi tega, ker pa želi postaviti tja svojega človeka. Po naši oceni minister to počne nezakonito. To ne sodi med tekoče posle, da on zdaj postavlja ljudi, ki bodo tam 5 let, 4 ali 5 let, kolikor traja njihov mandat. Morda boste rekli, ja pa vse so tekoče posle. Naj vas upozorim na tisto, kar se je zgodilo leta 2008. Leta 2008 je gospod Romšek povedal, da odhaja v pokoj. Minister Mate, ki je upravljal tekoče posle, je objavil javni razpis in ni opravil izbor. Ampak je v primopredaji poslov gospe Kresalovi izročil mapo z vsemi prijavami. In nje je bilo omogočeno nadaljne kadrovanje. Tokrat se dogaja drugače. Minister Zalar na nezakonit način izkorišča tale položaj opravljanja tekočih poslov, zato da bi kadroval po svoji volji. Še na eno stvar vas bi rad upozoril in tudi predsednika vlade na to upozarjam. Glejte, mi smo imeli do tega zakona v državnem tožilstvu, delovno mesto generalni sekretar vrhovnega državnega tožilstva. To je bilo uradniško delovno mesto, kolikor vem, ne? V zakonu, ki ga je pisal gospod Škrlec, to je treba poudariti. Namreč on je bil soavtor zakona o državnem tožilstvu. V tem zakonu se pa kaj dogodilo? Spisal je novo delovno mesto. Namreč imenuje se generalni direktor vrhovnega državnega tožilstva. Tega je prinesel nov zakon, ki ga je pripravljal ali so pripravljal gospod Škrlec. Ne boste verjeli, kdo pa bo postal generalni direktor vrhovnega državnega tožilstva, kot pravi zakon. Postopki tečejo za gospoda Škrleca.
Postopki tečejo za gospoda Škrleca. Se pravi, nekdo si je v zakon napisal neko delovno mesto, kamor se bo preselil po končanem mandatu. In to je državni sekretar, gospod Škrlec. Če to ne diši po korupciji ali še kakem kaznivem dejanju, je to veliko vprašanje. Ne vas spomnim še na naslednjo zadevo. Kako je bilo pa z gospodom Robertom Maroltom, ki je bil državni sekretar do leta 2008? Postal je eden od 60 pravobranilcev. Skratka, šel je na operativno izvršilno funkcijo enega od 60 pravobranilcev. Gospod Škrlec pa, kot vidite, ne, si seveda torej najprej v zakonu ustvari, na to pa speljejo postopke, da zasede to delovno mesto. To ni korektno, to ni pošteno. To je premalo, kar sem rekel, to je nezakonito. To ne sodi med tekoče posle. In ker gospod Zalar seveda ne upošteva nič, sem se sam tokrat odločil, da pozovem predsednika vlade, da ga ustavi. To bi bilo na kratko z moje strani. Kakšno vprašanje? Na to temo. Gospod Gornjak, imate razen tega, da pozovete predsednika vlade še kakšen inštrument, ko zadeva za ostalo? Žal, samo vas. Mislim, sam parlament ali pa poslanci nimate nobene funkcije pri odločanju o tem? Ne. Nobene funkcije, ker zakon pravi, da to poteka na relaciji med vrhovnim državnim tožilcem, ministrom in državnim tožilskim svetom, ki končno potem opravi. Vsi postopki so pa končani, razen državno tožilski svet, ki pa še ni odločil, ampak glede na mnenje ministra in glede na mnenje vrhovnega državnega tožilca, očitno to bo naredil. Ne? Res bi pa rad upozoril na tisto, kako je bilo kadrovano leta 8. Kako pa je danes, sem pa povedal. Hvala. Hvala.